Gledate oddajo Klepet ob kavi. Hvaležno pozdravljeni, dobrodošli. Veliko krat mislimo, ja, se ni druge izbire. Dobiš neko službo, boh, da jo dobiš, in potem se zjutraj vstaneš, laufaš takoj, 8 ur si tam, če imaš srečo, drugač imaš 10, potem prideš domov oziroma greš v nakupovalno središče, ker valjda moraš biti priden potrošnik, ne? Potem prideš domov, pa otroci, pa uno, pa tretje, pa pač televizija, pa si mogoče fajn malo možgane operemo, kaj pa kako pa zakaj, pa zraven čips pa keksi in potem to ponavljamo dan za dnem, dan za dnem. In za čuda, obstajajo druge možnosti. Obstajajo ljudje, ki živijo drugače. In ja, o njih lahko berete, ampak lahko jih tudi srečate. Verjetno bolj na njivah kot kje druge. To so ljudje, ki so se odločili, da živijo drugače. Med njih po moje spadam tudi jaz. Andrej je danes v moji družbi. Zdravo, Andrej. Zdravo, že. Ti živiš že dejansko v hiši, ki je dosti drugačna od tistih, ki jih zdaj gradijo, ki imajo kup takih in drugačnih materialov, ki se v kar v enem dnevu že vse stoji, pa je že vse pripravljen. v bistvu z mojo ženo sva se pred leti odločila, da bomo živela drugače. Okay. In sva si kupila parcelo na Dolenjskem, približno en hektar, in tam tako imenovano posestvo, projekt Nova zemlja. In zgradila sva si hišo iz slame, bivke, lesa. Okay. Ker pač čutiva tako, da je treba se vračati nazaj v naravo, in da ta pač način življenja, ki ga ima družba, pelje v propad. Okay. Kaj pa je, recimo, vse več ljudje smo zelo naravnani k temu, kakšna je zdaj konkretna korist? Kakšna je konkretna korist take hiše? Mislim, jaz živim v leseni hiši in ko se počuti, mislim, ko grem v neko hišo, ki mogoče ni lesena ali pa neki s knaufom ali ne vem, kakorkoli, se počutim kot v plastični vrečki. Ampak kako pa ti fizično vidiš prednosti vsega tega? Jaz tudi, recimo, jaz sem živel 13 let po svetu, v tujini, recimo Nova Zelandija, Amerika, Anglija, Kitajska, in sem tudi živel v raznih hišah. In recimo sploh te, ki so iz teh plošč, gips plošč, to je za mene plastika, ne. Jaz enostavno, tudi ko sem občutljiv, ne prenesem teh materialov, ne. To mi je čisto tako. Zato sem pač iskal variante ene hiše, kjer bi se res počutil tako kot v naravi, ne. Človek je del narave in jaz mislim tudi, da življenjski prostor bi mogel biti naraven, ne. Zaradi tega pač ta hiša iz iluke, iz gline, ne, in slame, ki da res občutek enega taga naravnega bivanja, istočasno pa tudi je zelo dober, ker pač hiša diha, se pravi te pare in vse to potuje skozi stene. In pa iluka je naravni material, ki zelo dobro izničuje ta sevanja, ne, ker je ne prepušča sevanja. Tako da recimo telefonski signal zelo slabo lovi v naši hiši, tako da recimo treba kar hoknuje, da kaj dobiš. Se pravi, vidva ženo sta rekla, lej, tale svet je čuden, tole vse, to ni nič, greva midva čist drugo smer. No, v bistvu, ja, tako sva rekla, čeprav jaz sem malo prej začel, je prišla mi pomagati hišo graditi, ne. Ampak je bilo zanimivo tako, da prvič, ko sem jo videl, mi je en glas, ki je rekel, no, se le končno prišla, ne. Ampak takrat jaz to še nisem razumel, kaj to pomeni. Potem pa pač, ko se vse stvari so se dogajale, zelo je bila pridna, mislim, tako bi rekel, kot namenjena meni, ne. Je pa še mogoče zanimivo to, da sem par mesecev prej rekel, ne, sem rekel, bog, glej, jaz rabim pomoč, jaz ne morem sam to ustvarjati, kar delam, ne. Ta projekt, dal si mi to nalogo, pač jaz rečem Bogu, nekem kreatorju, karkoli, zavestje, karkoli, ne, pač je moje poslanstvo. Rabim nekoga, ki mi bo pomagal, ne, pošli mi nekoga, ne, in tako bi rekel, ne, da če iskreno pošliš eno tako prošnjo ali nekaj takega, je prišla, ne, in potem pa so se stvari razvijale in sva se tako odločila in gremo v tej smeri in Se pravi, ti nimaš službe, neke take klasične, da bi človek rekel? V bistvu ne. Mi kar
jaz recimo prej sem, pač kot sem rekel, sem 13 let živel v tujini, sem si skozi šparil, ne sem si dajal denar na stran. Moja žena je tudi prej pač varčevala skozi in sma iz tega denarja sma zgradila vse to, kupila parcelo in naredila. Je pa res to, da sma sama dva delala vse in na ta način, ko sma sama dva delala, sma mi dva smo zelo malo denarja porabila. Koliko sta porabila za tole hiško? Recimo samo za hišo nekje 20 tisoč evrov. Ne. Wow. In za teh 20 tisoč evrov, ok, mogla sta sama delati, ampak dejansko imata hišo, ki diha z vama, ki je svoje bitje, ki nudi najvišjo možno kakovost bivanja, in hkrati vajo veruje pred signali in vsemi ostalimi zadevami. Na drugi strani imamo pa pare, ki vzamejo 200 tisoč evrov kredita, ki ga odplačujejo celo življenje, zato da živijo v plastiki in imajo različne zdravstvene težave. Ja, točno to. Ne. Mi smo pač to razmišljala, te stvari in če sam delaš, v bistvu največ prišparaš ali pa zaslužiš. Ne. Tako recimo, mi da smo nekje, seveda so nam tudi prijatelji pomagali, tako tudi ne samo z delom, tudi z materialom, ker je bilo kar zanimivo. Ne. Mi da rečemo, da ta hiša ni samo najna, ker je toliko njih povezal bilo in kontaktov od ljudi, poznancev od prej, ki so nam razen material devali, prijatelji. Tako. Mislim, to je bilo res zanimivo, kako se je to vse odvijalo, tako, ko bi rekel, kot da je nekdo vodil vse skupaj. Ne. Vidva imata en hektar. In vse to potem že diši po temu, o čemer je govorila Anastazija iz sibirske tajge. Rodovno posestvo. Rodovno posestvo. Ja. Rodovno posestvo. Aha. No, mislim, zanimivo je bilo to. Ne? Pač, moja žena je prej brala te knjige Anastazija in je to zelo dobro vedela. Jaz pa nekako tega nisem bral, ampak je pa zanimivo to, bi rekel, da to... Deloval si pa glih tako. Deloval sem tako, ne? Pa ne zdaj, da bi hotel biti ful pameten, ampak to sporočilo je v zraku. Ne? Se pravi, to sporočilo je v zraku, da ljudje se moramo vračati nazaj k naravi, nekje te samooskrbne, mislim, te rodovne posestvi, in da ljudje lahko sprejmejo ene stvari že čisto tako. Ne? Brez da torej... Brez da bereš niti knjige. Ne? Pol, ko sem recimo bral to knjigo, sem pa samo čudil vse, sem rekel, pa glej, se to mi že delamo. Ne? Super, klukce. Ja, ja. Biti samooskrben. To je zdaj malo modern in mi je super ta moda, super mi je ta trend. Ampak kaj to dejansko res pravzaprav pomeni v vsakdanjem življenju? Ok, nimaš tiste službe 80 ur na dan v pisarni z računalnikom, ampak biti samo skrben pomeni, ja, dejansko delati. Ja, marsikdo si misli, ne, ja, bom pa samo skrbno živel, pa ne bom v službo hodil, ne. To bom rekel, da je ena velika odgovornost, ne. Moramo vedeti to, da na koncu vsega meseca ne pride plača, ne pride ček, ne pride nič ti. Če ne boš si stvari, bom rekel, pri delu ali pa se znajdu, ne boš imel hrane. Ne? Če ne boš na vrtu, si naredil pripravo, moraš vedno za naprej gledati in za naslednje leto. Zdaj je še, bom rekel, dosti udobno, ne? Ampak v primeru, da bi se karkoli zgodil, ne, da kaj sem recimo, tako ko je bilo nekaj časa nazaj, glede tega virusa, se trgovine zaprejo, kaj pa pol? Kaj pa pol? Ja. Tebe nič ne gane potem to, ne? Ne, mi smo tako, ne, če bi se recimo vse čisto zaprlo, tudi recimo elektrike ne bi bilo, mi imamo svojo elektriko, imamo svojo vodo, mi lahko čisto preživimo brez problema, ne. In verjetno je to prihodnost za vse. Misliš, da je to prihodnost za vse? Jaz čutim, da bomo primorani, če že ne drugega, da bomo živeli tako, kot nekateri, kot tudi ti, živijo že danes. Jaz mislim, da družba gre v dve smeri. Ne? Eni se bomo vračali nazaj v naravo in bomo imeli kvaliteto življenja, drugi, ki pa ne bojo, bojo pač, bom rekel, živeli s sistemom, ampak sistem bo zahteval od njih veliko stvari. Ne? Se pravi, če ti živiš s sistemom, je udobno, je vse, ni treba prevzemati odgovornosti, ampak sistem zahteva od tebe razne stvari, se pravi, in največja stvar je to tvoj čas. Pravi, ti greš v službo, delaš v službi 8-10 ur, priješ domov, kaj imaš? Nič nimaš od dneva. Ne? Tako da, v bistvu, živiš življenje za nekoga drugega. Če pa ti
In bom rekel, prevzameš odgovornost na sebe, živiš samoskrbno, tako z naravo, pač moraš glih tako delati. Ampak enkrat, ko imaš ta sistem postavljen, je potem zelo enostavno. Ne? Potem, potem življenje pot... dela za tebe. Ne? Tako. Recimo, ne? Jaz imamo tak moto, ne? Mora življenje delati za tebe, ne da ti dela za življenje. Ne? Se pravi, da si ustvariš to rodovno posestvo, kot pravi Anastazija, in enkrat, ko to rodovno posestvo, se pravi ta drevesa, vse ta hrana začne rasti, se ti ustvariš en tak raj in na tistem raju ti samo potem pobiraš stvari in hraniš se, ne? Pa seveda nekaj moraš pa malo delati na vrtu. Vsaka težka pot sčasoma postane lahka in vsaka lahka sčasoma težka, pravijo, ne? Ja. Tale trenutek preverimo aktualne dogodke, družimo se podobno misleči ljudi in se povezujemo, ključ je seveda v povezovanju, ne samo prek Facebooka, ampak dejansko v živo in dajmo pogledati, kje se bomo v živo tudi družili. 10.9. vabljeni na delavnico Biti starš in partner v pogled vase. Včasih zna biti to izziv, zato vabljeni na delavnico 10.9. Vabljeni na zvočno kopel za globoko, celično sprostitev s terapevtskimi instrumenti, gongi, kristalne vilice, posode in še marsikaj drugega. Vabljeni torej na zvočno kopel. V začetku septembra vabljeni na predavanje, demonstrirano predavanje za hrbtenico, torej kako razbremenimo hrbtenico in se rešimo bolečin. Z Andrejem se danes pogovarjava, zelo sem hvaležna, da si prišel k meni na obisk, zaradi tega, ker vi zihar nimate televizije doma. Ne, televizor nimamo, imamo projektor v bistvu in na projektorju pogledamo samo tisto, kar želimo. Tisto, kar, ja, recimo, kakšne, bom rekel, duhovne filme, dokumentarce in te stvari, to radi pogledamo. Živite torej popolnoma drugače, drugače tudi vzgajate otroke. Moram reči, da me malo kar srce včasih zaboli, ko vidim in slišim, da ljudje spijo s svojimi telefoni. Da jih imajo ves čas z sabo, zran sebe, z užganimi mobilnimi podatki, da imajo Wi-Fi routerje dejansko v spalnici. Tega pri vas ne najdemo, ne? Ne, mi v bistvu imamo internet, ampak imamo vse preko kablo. Mi smo, recimo, tudi ko smo hišo delali, smo bili zelo pazljivi, kako smo polagali te električne napeljave. Smo vse kable v Iloko, bom rekel, nekako zavil, dal posebne kabelne, tako da, kar se tiče teh, ni sevanj. Ne. Mislim, je nemogoče zdaj biti čisto brez sevanj, zato ker, kaj sem, če imaš nek gospodinski aparat, tudi seva, ne, se pravi, kabel nekaj malega seva, ne, ampak lahko pa minimalno. Ne. Se pravi, telefonu pa teh stvari, mi obvezno vse ugašamo, Wi-Fi-jo nimamo, spalnica je pa popolnoma brez vseh aparatur, brez električnih napeljav. In pa še recimo, kar imamo mi napeljavo, recimo, to, za razsvetljavo imamo 12-voltno, ne, se pravi 12-voltno, ta je kot elektrika kot v avtomobilih in ta nima tako močnega sevanja kot pač standardna elektrika. Zdaj obstajajo vasi tudi po svetu, kjer živijo ljudje, ki so izjemno občutljivi in slišijo vse te frekvence od adapterjev do različnih takih in drugačnih zadev. Tudi pri tebi je tako, ne? Ja, jaz recimo začutim vse te frekvence. Tudi recimo, če se s telefonom pogovarjam, par minut bom že čutil sevanje. Ali pa recimo, da imam prižgan sploh na Bluetooth, sem zelo občutljiv, začutim ga po kosteh, po zobih, ne vem, vse posod, glava me začne boleti. Če pa recimo na telefonu, da kakšne podatke bom prenašal, bom pa čutil po rokih vse mravljince, prav to seva ne čutim na takšen način. Uf, nenavadno, ne? Tako se mi zdi neverjetno, kako se svet res,
kako se cepi. Ne? Nekateri razmišljajo o tem, kako bodo optimizirali svoje telo z različnimi, ne vem, čipi, z ne vem, vsadki, z najnovejšo tehnologijo in tako naprej. Po drugi strani pa srečujemo in slišimo za vedno več ljudi, ki grejo pa čist stran od tega živeti čist svoje življenje. Ampak vendarle, v neki ureditvi pa vsi živimo in se jim ne moremo na nek način izogniti ali pač. Jaz mislim, da je zelo težko, da se lahko izognemo popolnoma sevanju, ker moramo vedeti tudi, da te radijske in televizijske frekvence, ki so, recimo, ne, to je prisotno vse posodne. Tega ne moreš. Ne. Kaj bi svetoval ljudem, ki so rekli zdajle, ok, jaz imam pa tudi počas že vsega poln kufr, vsega tega sistema, ki me skozi nekaj kaznuje, pa kao nagrajuje, pa pol dvojno kaznuje, pa ki mi ni nič jasen, pa ki cel cajt delam za življenje, namesto da bi življenje delali za mene. Ne? Andrej, kaj bi jim ti rekel, da so že tukaj pripravljeni, da bojo dejansko naredili neke spremembe? Katere spremembe bi bile prve fajn, da jih naredi? Mislim, jaz, tako ko jaz vidim, ljudje se bojo mogli vračati v naravo. Ne? Se pravi, biti čim bolj samoskrbni, stvari si doma pridelati, ker tudi povezava z zemljo, z vrtom, ne, delo na vrtu te vrača nazaj v neke osnove, je tudi zdravilno, zdravo za psiho in tako naprej. Na vrhu tega je pa recimo stvari, ki mi kupimo v trgovinah, moramo vedeti prvo, kar je, to je hrana, ki se proizvaja za prodajo, ne, ima čisto drugačno sporočilo. In pa še na takšne velike količine, ki se to proizvaja, se uporabljajo pesticidi, se uporabljajo razne kemikalije, ne vem kaj vse. Ne. Hrana, ki je pa doma pridelana, je pa naravna in še s tem, ko jo recimo mi vzgajamo in delamo in ko se stvari dotikamo, bom rekel, vse ta sporočila, ki jih imamo mi, grejo v zemljo in te rastline vidijo, kaj mi potrebujemo, se povezujejo s kozmosom in ta rastlina, ki jo mi potem doma vzgojimo, ko jo pojemo, ima sporočila, ki jih mi potrebujemo in je to zdravljenje. Zato mislim, da najbolj pomembno je to, da se ljudje čim bolj vračajo v naravo nazaj in minimalno uporabljati vse te stvari, pač bom rekel, sistem, ali kako ne. Tehnologija pa to. Vse veliko je zapuščenih kmetij, veliko je nekih posesti, ki so neobdelane in mislim, da predvsem med karanteno so ljudje ugotovili, da pa vendarle je prednost, če živiš nek zran gozda pa zran travnika, kakor da si dejansko v 30 kvadratov stanovanja noter zaprt z nagobčilkom, ne, tako rekoč. Ja. Jaz imam dosti prijateljno po svetu in imam ene v Italiji, ki sta bila 2 meseca zaprta v stanovanju noter, ne? In pač v tej karanteni, ko je bila. Ne? Jaz sem pa tako, ne? Recimo, mi imamo 1 hektar posestva, nam je v bistvu čisto vsejedno, pa lahko se svet ne vem karkoli naredi, ne? Mi se še vedno lahko normalno gibamo, lahko tam živimo in tako. Ne? In če bo pač te zadeve, tako kot napoveduje, so zaostrovale, da bojo še te virusi in obolenja hujše in hujše, jaz mislim, da nam je edina rešitev, da vsak od nas ima neko tako posestvo in tam živimo. In to nam je edina svetla prihodnost. Odlično. Hvala lepa za to sporočilo in naj se zgodi vse to, kar si dejansko povedal, naj se to udejanji, ker veliko ljudi veliko govori, malo pa naredijo. Tako da je treba kar iti, ne? Za začetek akcija. Pa se zud čevlje, ne? Da začutimo zemljo. Odlično, evo na klepetobkavi.si vam bomo ponudili čim več informacij, kako, kaj, zakaj, na kakšen način. Tudi nudimo vam podporo, če se želite povezati na kakršenkoli način. Obrnite se na nas, z veseljem bomo to storili in dodali svoj kamenček v ta mozaik nove zavesti, novega sveta, ki se kreira zdaj. Res so neverjetni časi, v katerih živimo in ja, ni samo črno, je tudi kaj svetlobe v tem.